Vem, da greš. 15 pred 10 smo odini Saudi show. Ta teden je bil zadnji teden odini Saudi show z Janom Morel. Praviš, da je bilo v redu, da je bilo dobro. Ne bilo je več kot v redu, no, ne bi skromen. Da je bilo fajn. Drugače ne bi tako dolgo stala, se ne zdi. Da je bilo fajn, z vremenom si tudi zaključila. S tem tukaj. Zunim v sliki še ne. Dobro, zunim v sliki še ne. Tle pa, od zdaj naprej ne bo več teh, teh jutr, ko, ko budilka zvoni ob 4:10. Ja, 4:10, ja. 4:10, ko prideš prva sem. Ja. Ko ni nobenga, ki sklopaš alarm. Kdo bo zdaj prvi, stari? Kdo bo zdaj prvi, to bo me zdaj zanima. Čakaš, da kaplamo noter, en pa po eden. Ja. Včasih v paru, ti si zmer zadnji, drugače. Ja. Lahko zdaj obrneš, pa začneš ti prvi hodati. Ne, mislim, da ne. Ja, Miha, pozabi kodo za alarm. Tako. Ja, pač se bova čakala en druzga. Ja. Bova čakala en druzga. Jana, hvala. Hvala za teh 13 let. Hvala, da si nekako verjela v neko idejo leta 2010. Mm-hmm. Si rekla, pač gremo, to se mi zdi toliko profuknen, da sem pripravljena iti na ta vlak. Mogoče sem li zaradi tega šla, ja. Da sem pripravljena iti na ta vlak. Vem, da so bili momenti, ki so bili težki. Zdaj ni lahko. Ki je bilo treba iti doskrat čez sebe. Vem, da se je bilo treba mnogim stvarem tudi odpovedati. Ja. Vem, da je bilo treba kdaj stisnt, pa tako fajn stisnt, pa delati, dajmo temu reči, preko normalnega delovnega časa. Vem, da je bilo treba tudi pustiti neko privat življenje ob strani, pa reči, tukaj smo zato, da zabavamo ljudi, da zbujamo nekak Slovenijo in probamo spraviti jutro v pozitivo. Ja. Dan v neko pozitivo. In da je bilo se že tudi, dober začne. In da je bilo tudi to težko. Da je bilo tudi to težko. Tako da, a nam boš manjkala zagotovo, a bomo mi še naprej skušali biti od ponedeljka naprej pozitivni, bo. Veseli. Mm. Absolutno. Tako. Absolutno, ja. Se to je glavno. Absolutno, ja. Ne vem, kam ga boš dala. Oh, to je večji pušoc, kot moje stanovanje. Takole je. Zato, wow. Ker je zadnji dan danes tudi, wow. Tudi tvojega Mareta, kar posnem ga, kamerman, lega, evo. On se tudi poslavlja. Njegov zadnji dan je, stari, zapomni si tale pušoc, ker tvoj more biti večji. Sam to, da boje, ne. O, mater, čaki, ste imali. Ne, se kar roke dobro, da na fitness hodam. A ne, da. Lahko. Oziroma, da jaz... Veš, kaj ni prostora na moji strani. Res je bolj lahko. Bolje za vsak slučaj. Tako. Ja, ne, bom izkoristil sekundo, kaj je ta pušilc. Jaz bi tudi srca rekel hvala za vse dogodke, lepe, manj lepe stvari. Res so bila en paket, ki potuje skupaj to pot. In ful sem bil vesel, da sem bil lahko na tem vlaku zraven. Res ponosen sem na to, da sem bil lahko. Hvala. Jaz. Slovenske železnice morajo nekaj časa tukaj, to menjamo vlaka. Jaz ne bom menila vlaka, no še jaz rečem nekaj. Ampak vem, da se ne poznava tako dolg, ampak moram reči, da sem te v tem letu res vzljubila in sem res vesela, da si me vzela lan sabo v New York. Ker smo se mi zdaj še posebej zbližale, no, se mi pa dolžno, da gremo z Mijo enkrat ven še, ker Mija je pa res tako top otrok. Mija skoraj sprašuje Polari, tako da ja, gremo, definitivno. Da zdaj, ko imaš več časa za Mijo, si vzajem ta še enkrat čas zame, da gremo skupaj, ne vem, v Tivoli. Bomo. Izvoli, eter je še zadnjič jutro tvoj. Najbrž ste že slišali, mislim, vem, da ste slišali, ampak frazo, da je čas relativno, ne? Recimo primer, če je ena punca zaljubljena, spoh prvič, če dobi svoj prvi poljub, sigurno, če steče občutno prehitro, ker recimo eni delavki na pošti, kako mi čaka, da zapre okence pa da gre domov k svoji familiji. Ne? Pravijo tudi, da čas prehitro teče, pravijo, da je, oziroma vemo, da je to edina dimenzija, ki je ne moreš ne ustaviti ali pa zavrteti nazaj. Čas tudi zdravi rane, nekaterim ne dela usluge, spet za druge pa rečemo, da se je čas popolnoma ustavil, a ne, Denis? Ok, 13 let. A je to eno tako dolgo obdobje? V Sloveniji recimo pa je živi oseba, ki je že 13 let na bolniški.
Tok časa so porabili Indici, da so zgradili svojo prvo letalo nosilko. In tukaj bo star Luka Dončić, ki je šel sam v Madrid. Zaključuje se moj 13 let v Denisu Avdićovu. Tistemu simpatičnemu fantu, slabo frizuro in rjavo vseeno jakno, ki me je prepričal, da se usedem na ta tako imenovani vlak, ki smo ga večkrat omenili, in se prepustim tej neznani dogodivščini, bom večno hvaležna, presežem. Ker to je bila najbolj, najbolj nora vožnja. Zakaj? V tem času sem jaz odrasla, tista mala Jana iz Nove Sušice, blizu Pivke, tam, kamar je deponija, je spoznala sebe, je dobila svoj glas, je postala ženska, ki je sposobna poskrbeti sama zase, za svojega otroka, pa tudi za Miha to deželaka. V teh 13 letih sem jaz lahko naredila ogromno dobrega ljudje, lahko sem bila glas vas, nekaterih, ki ste preslišani. Lahko sem vas obiskala, lahko sem vas objela, potolažila in vam pač povedala, da bom zmeri tukaj za vas in da pač lahko se pač javite in vam bomo pomagali. Ne? Nekaterim sem izpolnila najbolj skrite želje. A veš, mala Zoja je spoznala Janjo Garenbret. Izpeljali smo za roko kup enih stvari. Ogromno sem bila v luftu, mogoče malo preveč, ne? Ampak še več pa na trdnih tleh. Zakaj? Zato, ker sem pa le glas razuma. A ne da? Veliko je bilo smeha, veliko je bilo spontanosti, veliko je bilo tudi solz. Je bilo stresno, je pa bilo tudi vznemirljivo in nepozabno. Kot rečemo, vrtiljak čustev, a ne? Bilo je v bistvu najbolj kreativno in najbolj nepozabno obdobje mojega življenja. In bil je predvsem privilegij. Privilegij, da sem v tem času zgradila tista najtrdnejša prijateljstva, ki so še zdaj in bojo tudi naprej del mojega vsak dana. Da sem prav tukaj, v tem malem studiju, postala del radijske pravljice, ki se po moje še dolgo, dolgo ne bo ponovila. Mi čakamo že kar nekaj let, ne? Pa še ni. Ampak je že pomemben del zgodovine. In kad te življenje nagradi z nečim takim, pol veš, da si nekaj naredil prav in si preprosto srečen. Ja, 13 let mogoče za nekoga ni dost. Lahko pa je eno celo življenje ljubezni, podpore in prijateljstva. In ena mojih najljubših misli, še ko sem bila otrok, sem jo nekje prebrala in jo nosim v sebi od takrat. Prijateljstvo je edino lepilo, ki bo držalo svet skupaj. Tako da hvala vam, prijatelji, vam tukaj v studiu, vam zuni, ki vas trenutno ne vidim na desku in po vseh štukih gor in dol. In predvsem, vsem vam tam zune ljudje, po celi Sloveniji, pa tudi šire. Ker ste me spustili v svoja življenja, ker ste pobarvali moj tamičken svet in ste mi pustili, da sem bila preprosto jaz, Jana. Tako da, vse dobro še naprej in predvsem, poslušajte se in živite življenje. Se slišimo. Lepo. Ja, Jana Morel, Miha Deželak in Denis Avdić. Tvoja najljubša jutranja zabava na Radio 1.